Skratka, prvo čestitke za doseženo pač, nagrado, ne, priznanje, športne dosežke. Lansko leto ste bili že desetič proglašeni za strelko leta v Sloveniji. Tako je. V letu 2011 sem bila desetič proglašena za najboljšo slovensko strelko. Za sabo imate kar že nekaj vrhunskih rezultatov, katerega bi lahko posebej izpostavili. Najbolj bi izpostavila v lanskem letu, ko mi je uspelo na evropskem prvenstvu samostrelom osvojiti dve srebrni medalji, in sicer na 30 metrov v skupni, se pravi v kombinaciji, in pa posamezno stoje. Koliko časa že trenirate in kako pogosto trenirate in kje trenirate? Tekmujem za stezko društvo Grosuplje, treniram pa večinoma v Ivančni Gorici, ker mi je tam bliže domu. Treniram pa seveda z različnim orožji na različnem strelišču, zračno na zračnem, malokalibrsko in pa velikim kalibrom ter samostrelom. In koliko let že trenirate? Treniram pa že od leta 1983. Se pravi, včasih ste trenirali veliko v grosupeljškem strelišču, ne? Jaz sem Primorka, pa prihajam iz Portoroža. Aha. Prvi moj klub je bil strelsko društvo Portorož. Potem sem pa leta 1997 pristopila v Kamnik, na to pa po enoletnem pa pol premoru. Takrat sem postala mamica. Sem pa pristopila v strelsko društvo Grosuplje, kjer tekmujem še danes. In kakšne se vam zdijo razmere za treninge na strelišču v Grosuplju? Strelišče v Grosuplju, razmere niso dokaj dobre. No. S to težavo se srečujemo že vrsto let. Strelišče pač je tako, no, pač ni toliko primerno nekim vrhunskim rezultatom, kot ga bi radi sami strelci dosegli. No. Zaposleni ste na slovenski policiji. In kakšno delo upravljate? Jaz sem vodja enega oddelka. Zanima me, se pravi, poleg službe, poleg treningov, imate še družino, kako usklajujete tako toliko dejavnosti v bistvu? Ja, včasih kar malo težko, ampak se trudim z polno paro, da bi to šlo tudi skozi po svojih najboljših močeh, pač tako kot je. In je poleg vsega tega še čas za kakšen hobi? Ne, to pa ne. To pa ne gre več. Se že tudi kaj ukvarjate s treniranjem mlajših? Ne, ker zaenkrat še tako tekmujem tudi za državno reprezentanco in za treninge, se pravi, da bi se vrgla še v trenerske vode, mi pa še to čas ne dopušča.